Zima je vedno predolga za vrtnarja. Vsi komi čakamo prve tople dni, da bomo spet lahko brskali po vrtu. Ker pa me že po zimi zaskrbijo prsti, se prve setve lotim že februarja. Pogoji so takrat še precej neugodni za rast, lahko pa prepravimo svoje sadike. Vsi poznamo dva načina setve, direktno ali pa s presajanjem. Presajanje nam omogoča bolj enakomerno razporeditev, lažje pletje in manj oskrbe. Direktna setev pa zahteva manj dela na začetku. Kakorkoli se odločimo, imamo veliko možnosti. Sam pa raj izberem tiste, ki zahtevajo najmanj skrbi. Za vzgojo zgodnih, bolj odpornih sadik semena kalim v kontroliranih pogojih, samo za par stopinj toplejših od okolice. V ta namen naredim malo poplogredo. Tako lažje ohranjamo vlago in toploto, ki semeno pomaga kaliti. Ena od možnosti je setev v lončke s pokrovom ali metoda zimske setve. Lončke napolnimo zemljo, potlačimo in zalijemo, potresemo semena, povrhu potresemo kompost, zravnamo in rahlo potlačimo. Pokrijemo s prozornim pokrovom ali posodo. Ko sadike zrastejo, jih prepikiramo direktno na gredo ali v sadilne platoje. Druga možnost je setev v platoje. S to varianto dobimo instant sadike, z malo dela zahtevajo pa malo več pozornosti. Najprej napolnimo sadilne platoje zemljo, naredimo jamice in posujemo seme. Na koncu potresemo s kompostom, poravnamo in potlačimo. V platoju ponovadi sadim rastline, ki bo rasle v skupkih, zato dam več semen v eno luknjo. Zelo dobra rešitev za vzgojo spomladanskih sadik je tudi kalilnik. To je kot mala topla greda za vzgojo sadik. Na praznem prostoru, na paleti, ob hiši ali pa na gredi naredimo delno zaprt prostor, kjer bomo vzgajali sadike. Lončke zimsko setvijo, sadilne platoje in posamezne sadike tako postavimo na varno mesto, ki je tudi delno izpostavljeno. Na ta način sadike pridobivajo odpornost in jim tako izboljšamo možnost za uspeh. Najpreprostejša možnost pa je setev v pokrito gredo. V pripravljeno gredico samo usadimo in zalijemo, potem pa čez gredico napnemo loke in čez loke kopreno ali folijo. To je vse za danes. Sledite našim objavam in nadaljujemo naslednjič.